Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Prisluhnite zgodbam posameznikov, ki verjamejo, da le sanjati o boljšem svetu ni dovolj. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Ustvarjalke, ustvarjalci boljšega sveta, en lep in dober dan. Hvala, da ste z nami tudi v drugi sezoni podcasta Ustvarimo boljši svet. Z vami sem Tina Cipot, komunikatorka in, priznam, iskalka boljšega sveta. Zima je prinesla mraz in sneg in če ste zamrzneni, kot sem sama, potem je odličen recept za krajšanje mrzlih dni tudi kavč pa vroč čaj in poslušanje navdihujočih zgodb tistih, ki so se podali na pot ustvarjanja boljšega sveta. Za prvo epizodo nove sezone sem pred mikrofon povabila Mateja Markoviča, ultra triatlonca in ekstremnega športnika v svetovnem merilu, predvsem pa predanega humanitarca. Opišem ga lahko z besedami srčnost, železna volja, optimizem in toplina. Še ena beseda se mi je utrnila zdaj, ko razmišljam o tebi. Trma, a si trmast človek? Ja, zelo trmast. Ja. Tist ponovat, ki se odločim, tist želim speljati, sicer z leti je mogoče tako, da pogledam tudi malo okrog sebe, ne, kaj bom s tem porušil, no, ampak načeloma lahko rečem, da sem trmast. Kako si pa svojo pot, mislim svojo res ultramaratonsko, triatlonsko, z norimi podvigi, svojo pot nekako potem prepletu s humanitarnostjo? Oziroma, zakaj ti je to tako zelo pomembno bilo? Ja, jaz sem večkrat rekel, da ne, humanitarnost imaš vse, pa nimaš. Ne? Pač ta čutek pomoči so človeku, to so čutje, ne? Ali ima človek, ali pa nima. Pa je samo vprašanje časa, kdaj to pride na površje, ob kakšnem trenutku in meni se je nekako poklopil, da sem ob zaključku svoje ekstremne triatlonske poti našel nek, bom rekel, ta nov izziv, ne? Ko sem v Sloveniji organiziral prvi ekstremen humanitarni dogodek, kjer smo izvedli petkratni dobrodelni Ironman, seveda na nek način še zmeri pokazali Slovenijo neko ekstremnost na eni strani, na drugi strani pa v bistvu začeli združevati ljudi v športu in humanitarnosti. Preplavati 30 km, prekolesariti 950 in preteči 250 km. Kot je to naredil na drugem podvigu Srce Sloveniji, ponovno se potrjuje moja teorija trmi, pomislim, ob Mateju. Kaj je takrat v njegovi glavi, kaj ga drži po konci, da ustraja in se ne preda? Gotovo svoje prispeva tudi krasna ekipa, ki se je združila pod okriljem športno-humanitarnega društva Ustraja oziroma Never Give Up. Pri vseh mojih ekstremnih dogodkih, tudi tisti, ki niso bili na začetku moje karijere humanitarno obarvanje, ne, moraš imeti željo. Ne. Moraš imeti željo, moraš imeti pred očmi tisti svoj cilj, moraš vedeti, v kaj se podajaš. Ne. Moraš se zavedati, da bojo to vzponi in padci. Ne. Bom rekel, ne vem, na 10-kratnem Ironmanu je to treba računati, da bo 10 dni se bojo pojavljali vprašanja, ne vem, zakaj to delam, ne, a zakaj mi je to treba. Ne. Ampak dejansko, če imaš pred očmi ta svoj cilj, ne, to, da veš, kaj te čaka, ko pretrgaš tisti navidezen ciljni trak, potem veš, zakaj to delaš. Ne. Pri humanitarnih ekstremnih dogodkih ali pa na splošno pri humanitarnosti je pa to še nekaj mnogo, mnogo več. Ne. Se pravi, gre za nek cilj, ki ga dejansko niti ni pogoja, da ga ne bi usvojil, ne, da ne bi prišel do cilja, zato ker te žene naprej neka nevredna energija, neka vesolna energija je mogoče tisti, ki jo ne pozna ali pa ki nekaj podobnega delu, morda težko, me težko razume, ampak dejansko niti v enem trenutku na teh mojih humanitarnih projektih jaz nisem bil v stanju, ko bi podvomil to, da bi prišel do cilja. Ne. Seveda, tudi zaradi tega, ne, kar si prej omenila, da imam neverjetno ekipo za sabo, ne? Pa to ni samo ekipa, ki je dejansko teh 4-5 dni z mano trpela, ne? Bila premražena, neprespana, utrujena, ampak dejansko govorimo o tisočih podpornikov, ki so nas spremljali preko raznih družbenih medijev, ki so seveda na svoj način lahko pomagali in ko se tega zavedaš, je dejansko je to, kot da bi dobil ena krila in dejansko sam letiš proti cilju. V spominu mi ostaja ena izjava, ne vem, nekje sem jo prebrala, tvoja, da v resnici zaživimo šele,
ko odpremo srce za druge. A slišiš, daj komentar, ampak Matej, se pa ne moreš rešiti. Ja, vsekakor, mislim, sej dejstvo je, ne? Sej, jaz se tega zavedam, ne? Jaz, da seveda ne moramo rešiti vseh, ne? Niti jaz, niti vsi isto misleči, ne? Ampak če samo enega rešimo, ne? Če samo enemu pomagamo, če samo en dan enemu naredimo lepši, jaz mislim, da smo naredili tist, za kar smo bili poklicani na ta svet. Če bi imel čarobno palčko in bi lahko v tem trenutku nekaj spremenil na tem svetu, v ljudeh, kaj bi to naredil? Kaj bi naredil? Prijaznost. To se mi zdi, da je ključ vsega, da se pravi, da ne glede na to, ne vem, kakšen dan imamo ljudje, ne vem, vsi imamo slab dan, vsi imamo težke trenutke, ampak da smo sposobni človeku pogledati oči, pa mu, ne vem, nameniti prijazno besedo, ali pa konc koncev, samo da mu ne škodimo. No? Ker preveč je vsega tega, še posebej v današnjem času. Ne? Tako da jaz mislim, da če bi lahko s čarobno palčko vcepil sem ljudem eno stvar, bi bila to prijaznost. Si oče 5 otrok, a jih vcepljaš prijaznost tudi v njih? Vsekakor. Mislim, kako pa? Ja, predvsem s svojim zgledom, a ne? Sej, da ne bojo ljudje misli, ne? Tudi jaz znam glas povzdigant, a ne? Tudi jaz znam po mizi odart, ampak predvsem to, no, da poskušam s svojim lastnim zgledom, s odnosom do, ne samo do njih, ampak tudi do ostalih ljudi in pokazati, da dejansko je to edina prava pot, po kateri lahko hodijo. No. Kaj ti je najpomembnejše v tvojem življenju? Vsekakor družina. Družina, humanitarnost, mogoče za marsikoga presenetljivo, ampak šport je šele tam, recimo na 3., 4., 5. mesto. Ne? Čeprav me v bistvu večina ljudi pozna kot športnika, no? Ampak predvsem družina je tista, na katero bi stavil vse karte, če bi lahko. Matej se je že kot najstnik rad postavil bran šibkejšim. Kot pravi, tudi njegova mama trdi, da je vedno želel vsakemu pomagati. Predvsem pa je bil že kot otrok tudi odločen. Tako se je pri 12., 13. kar naenkrat odločil, da bo odpeljal maraton Franja. In ekstremni športnik je bil rojen. Nobenemu nisem povedal. Sedel sem se na kolo in sem se zapeljal, ker sem zamudil štart, ker je bil štart še po Čmarno goro, tik ob naši hiši. Ko so že vsi odpeljali, sem se jaz spomnil, da jaz hočem pa to prepeljati. Sem se sosedil na svojo kolo in sem se zapeljal pri vrhnem, ki je ujel ta zadnje, ki so bili in pol naredil cel krog. Ampak seveda, se pravim še enkrat, to so bili drugi časi, takrat ni nobenega skrbel, če si prišel popoldne domov, zvečer domov. Ampak recimo, da je bil to en tak pokazatelj moj, da bom mogoče pa enkrat naredil še kaj več. Glavno vlogo v prvi Matejevi humanitarni akciji so igrali plastični pokrovčki, ki smo jih pred leti res čisto vsi zbirali. Takrat je bil še zaposlen v slovenski vojski, se spominja, ko je po vojašnici nastavil zbiralne škatle, saj je na družbenih medijih prebral pobude za dobrodelno zbiranje plastičnih pokrovčkov. Istočasno sem pa videl, da se je takrat začel pojavljati problem in to je logistika. Ne? Se pravi, kako zbrane zamaške oziroma pokrovčke iz različnih koncev Slovenije spraviti na končno lokacijo v Mežico. In takrat sem imel srečo, da sem imel nek poseben status v vojski, da sem imel posluh nadrejenega in dali so mi ta velik sprinterjev kombi. In jaz sem 3 mesece vozil se po celi Sloveniji, pobiral zamaške od 5. zjutri do 10. zvečer, do vratu umazan, smrdel sem, ker to so bile nore količine, ampak moram reči, da to je bil najsrečnejši čas v mojem življenju, kar se tiče humanitarnosti, ker takrat sem res fizično, psihično, srčno bil popolnoma v tej stvari. Je to v bistvu kar preklop potem v glavi, ne? Ko enkrat ugotoviš, da v bistvu nekomu lahko ustvariš en dan lepši ali pa ne nazadnje spremeniš nekaj v življenju. Ko si se lotil srce Sloveniji, verjetno že ta prvič, ko si res se lotil nekih blaznih številk teka in plavanja in kolesarjenja, kako je reagirala tvoja okolica? Zma, na kakšen način so te tvoji najbližji v bistvu podprli, skritizirali, dvomili? Ker sam vase ti ne dvomiš, ne? Ne, jaz v sebe sigurno ne dvomam, drugače se ne bi nikoli podal v kakšne podobne avanture, dogodivščine. Moram pa reči, da sem imel od vsega začetka maksimalno podporo bližnjih, a ne?
Tudi tukaj moram že eno Lano omenta, ki je dejansko bila prisotna, bom rekel, na vseh mojih ekstremnih dogodkih, celo v Švico je prišla, pa je bila takrat naša Luna še čist majčkana. Tako da prijatelji pa vsi telija so pa itak že nekaj časa me spremlja, so bili z mano že v podobnih vojnah. Tako da dejansko brez njih se jaz itak tega ne znam predstavljati. Vsi te ekstremni dogodki, ki sem jaz naredil, jaz zmer govorim o množini, ker zmer je za mano ekipa, mnogi jo pozabljajo, jaz jo ne, in vem, da so vsaj 50% za to, da naredimo nekaj, da zberemo neka sredstva, da pridemo do cilja, da je zasluga tudi njihova. Kako ti preklopaš, pride neka zgodba do tebe? Kaj se zgodi takrat v tebi? Ja, zdaj v bistvu tudi tukaj malo človek dozori. Na začetku bom rekel, ko smo začeli s prvimi zgodbami, sem si zelo osebno jih imel. Ne samo, da sem zbral sredstva za recimo neko XY družino, ampak sem jih hotel pomagati, hotel sem jim narediti svega iz svašta po domače. Ampak potem vidiš, da dejansko, da neka tvoja energija omejena. Kot prvo jo zmanjka za tebe, zmanjka za tvoje bližnje, zmanjka za ostale zgodbe. Tako da dejansko, ko se zdaj pojavi neka nova zgodba, seveda najprej pomislim, kako lahko pomagamo. Zmer najprej to, ker zmer moraš najdeti nek poseben način, kako k zgodbi pristopati. Ne moreš vsako zgodbo na isti način obravnavati. A si kdaj razočaran nad ljudmi? Seveda sem, mislim, ampak nekako si ne pustim, da bi to se preveč dotaknilo mene. Ker jaz mislim, da vsi mi ljudje dnevno ali pa ne vem, kakorkoli srečujemo take ljudi, mogoče preveč polne negativizma ali česarkoli drugega, ampak če ti želiš hoditi po svoji poti, po te pozitivni poti, enostavno se jim moraš izogniti. Se včasih se mogoče čist ne da, ampak enostavno jaz sem si zadal, da pa mi tudi to uspeva, da ne gojim nobene zamere do nobenega sovraštva, negativne energije, pač zato pri meni prostora. Pač jaz verjamem v ljudi, verjamem boljši jutri in to je moje vodilo. Matej Markovič, nekdani ultra triatlonec in izjemen humanitarec. Njegova zgodba je vsekakor velika spodbuda, da tudi sami skušamo narediti nekaj dobrega za svojega bližnjega, morda bežnega znanca v sosednji ulici, da se ne ustavimo z zamahom roke in rečemo, vse se ne da nič spremeniti. Matej je dokaz, da se da, seveda kdaj tudi strmo in jekleno voljo, narediti, spodbuditi in spremeniti. Vsak od nas je kaplja, skupaj tvorimo pa ocean. In tega se morali ljudje zavedati. In tako, ko si rekla, se pravi, ne gre samo za to, da nekomu podariš 50 evrov. Gre za preproste stvari. Mogoče so te še bolj tako pomembne. To poobjem, beseda, nekomu pomagaš čez prehod za pešce, nekomu daš prednost na cesti. Tudi to je tista drobna malenkost, ki dejansko lahko polepša dan. Tako da jaz verjamem, da vsak od nas skriva moč, potencial, da hod po tej poti. Naša prva epizoda druge sezone podcasta Ustvarimo boljši svet se s temi besedami Mateja Markoviča tudi zaključuje. Želim si, da bi prijaznost postala vodila vseh nas, vsak dan. To nas namreč prav nič ne stane. Za konec še prijazno povabilo od mene. Jutri ali še bolje danes. Naredite nekaj prijaznega. Polepšajte komu dan. Ali pa polepšajte ga sebi. Tudi tako, da se prijavite na naš podcast. Z vami sem bila Tina Cipot in se že veselim, da se bomo družili čez nekaj dni v novi epizodi podcasta Ustvarimo boljši svet. Pst, pred koncem pa še to. Če bi ti zdaj rekla, da lahko si izbereš katerokoli humanitarno organizacijo, mi imamo pa 200 evrov bona za njih rezervirane, pa to ni never give up, komu bi dal? Humanitarček. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Appleovi ali Googleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju.